Ča, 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 ti si naša pravlica. Ča, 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 za cilja ti ne že prišla. Ču, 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 ču. Evo ti na vase! Prihaja vlak na tretjem peronu. Evo jih. Evo jih, ki prihaja do loj trepoča. Odlično, zdaj pa so to. Dejmo na plavške, zdaj so pa lepo. Hop, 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 hop. Dejmo, dejmo, fante, dej, še jih lahko lovite. Še lahko jih lovite, dejmo, lepa je pri zadnjih vratih. Zdaj bomo videli, kako bo šlo pri obratih.